Pozdravljeni, dragi otroci! Prijazno dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. Tokrat se bomo potopili v morske globočine in prisluhnili kar 2 terapevtskima pravljicama, v katerih bomo spoznali školjko, ki se je naučila deliti stvari, ter ubogo meduzo, ki se je odločila, da bo prenehala kakati. Predlagam, da se hitro udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mala školjka zaupa. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela mala školjka. Rada se je hvalila svojo zbirko kamnov, ki jih je zbirala v svoji notranjosti. Če si plaval v njeni bližini, se je odprla in ponosno kazala svojo zbirko. Če pa si se hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se je zaprla. Svojega zaklada ni hotela deliti z drugimi. Bala se je, da bi ga vzeli ali ga uničili. Zato jih je takrat grdo pogledala, zavpila, naj gredo stran in se zaprla tako silovito, da jih je voda kar odnesla. Vse dni je občudovala in zlagala dragocene kamenčke, a svojega veselja ni imela s kom deliti. Ni imela prijateljev, pa se jih niti ni potrebovala, saj mislila je tako. Nekega dne pa je daleč od svojega doma opazila nekaj sijočega. Prepričana je bila, da bo dobila še en bleščeči se kamen za svojo zbirko. Dolgo jo je morje neslo, na koncu pa je le prispela na cilj. Res je bil najčudovitejši kamen, kar jih je kdaj videla. Močno si ga je želela dotakniti, si ga odblizu pogledati in preveriti, kako je težak. Kamen pa je že bil zaklad velikanske školjke, ki je v sebi imela še veliko več dragocenosti. Mala školjka jo je občudovala in komaj zbrala pogum, da je pristopila. Velikanska školjka pa je bila zelo prijazna. Z nasmeškom je pozdravila novo prijateljico in veselo ugotovila, da imata obe radi posebne kamenčke. S tresočim se glasom je mala školjka prosila, ali lahko pogleda vso to lepoto. Kaj misliš, kaj se je zgodilo? A ji je dovolila? Seveda ji je. Prav zaradi svoje prijaznosti je velikanska školjka imela tako velik zaklad. Vsi njeni prijatelji so iz vsega sveta prinašali čudovite kamne, s katerimi so se lahko potem skupaj igrali. Ona pa jih je varovala, zlagala, včasih pa komu kakšnega tudi podarila. In tako je naredila tudi zdaj. Mala školjka je dobila najlepši kamen, kar jih je kdaj videla. In veš kaj? Pri tem je nekaj ugotovila. Zelo lepo je bilo videti nasmeh nove prijateljice. Lepo se je bilo z nekom veseliti, se igrati in skupaj občudovati kamenčke. Ni bila več sama in ni se več bala ostati brez kamnov. Zdaj je vedela, da je prijatelj veliko bolj dragocen od najlepšega zaklada v vsem morju. Če srečaš malo školjko in se boš hotel dotakniti njenih bleščečih se kamnov, se ta ne bo zaprla. Svoj zaklad rada deli. Zaupa in ve, da ji ga ne boš vzel ali uničil. Če tudi bi se to zgodilo, bi bila še vedno nasmejana in prijazna. Zdaj ve, da se nasmeh z nasmehom povrne. Sedaj pa je na vrsti še pravljica z naslovom Meduza noče kakati. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela meduza. Ko je bila še majhna, je kakala v pleničko seveda. Ko je zrasla, se je naučila lulati v školjko, kakati pa si nikakor ni upala. Mamica je prinesla kahlico, a meduza kahlice ni marala. Oči je naredil peščeno stranišče, a meduza stranišča ni marala.
Stric ji je pokazal skrivališče med skalami, a Meduza skrivališča ni marala. Vsi so ji hoteli pomagati, Meduza pa je imela svoj načrt. Odločila se je, da ne bo več kakala. Stranišče, kahlica in skrivališče so se ji zdeli kar malo strašljivi. Drekec je preveč smrdil, Ritke pa ni hotela imeti umazane. Pa še ponosna je bila lahko, da se lahko sama odloči in kar neha kakati. Prvi dan je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že malo bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še Ritka. Četrti dan ni več mogla jesti. Peti dan pa je bila že zelo slabe volje. Da ne bi razmišljala, se je odšla igrati s prijatelji. Plavali so po vodi sem ter tja, Meduza pa ni več mogla. Počepnila je, da ji ne bi ušlo, a bilo je prepozno. Pokakala se je v gatke kar sredi igrišča. Vsi so odplavali stran, tudi ona. Bilo jo je sram in spraševala se je, kaj si bodo mislili prijatelji. Oni pa so ji hoteli pomagati, saj so vedeli za njene težave. In zanjo so pripravljali presenečenje. A Meduza se je tokrat še bolj trdno odločila, da ji bo uspelo. Prvi dan ji je uspelo brez večjih težav. Drugi dan jo je že bolel trebušček. Tretji dan jo je bolela še Ritka. Četrti dan pa ni več mogla jesti. In peti dan je bila že zelo slabe volje. Ni si upala igrati se s prijatelji, ves dan se je dolgočasila. Odločena je bila, da ji bo tokrat uspelo. Prišla je noč in Meduza je zaspala. Sanjala je prav posebno stranišče, ki se ji ni zdelo prav nič strašljivo. Sedla je nanj in ugotovila, kako lepo je kakati v školjko. Takrat pa jo je zbudil neprijeten vonj, kajti pokakala se je v posteljo. Sanjala je udobno školjko, zares pa kakala v udobno posteljo. Skočila je, zbudila starše in skupaj so še nekaj časa čistili, namesto spali. Naslednjega dne so jo obiskali prijatelji. Še vedno jo je bilo sram pogledati jih, a prinesli so ji presenečenje. Prav posebno stranišče. Tako lepo in zanimivo je bilo. Školjka je bila ravno prav velika za njeno majhno Ritko. Na polički je imela nekaj zanimivih knjig in igrač, na steni pa dišavo. Ugotovila je, da ima školjka tudi gumbek, ki ga je lahko pritisnila povsem sama, da je voda odnesla ves drekec. Zdaj se je veselila obiskov stranišča. Ponosna je bila, da se lahko sama odloči, kdaj bo kakala. Kmalu je postala zares pogumna in preizkusila še mamino kahlico, očevo peščeno stranišče in stričevo skrivališče med skalami. Nikjer se ni zgodilo nič hudega in nikjer je ni bilo več strah. Še vedno pa je bilo najbolj všeč darilo njenih prijateljev, prav posebno stranišče. Zdaj je trebušček in Ritka nista nič več bolela, jedla in tekala pa je lahko ves dan. Malce drugačni, a zelo zanimivi pravljici, kaj ne? Meni sta se zdeli zelo simpatični in čisto življenjski. Najpomembneje pa je, da sta se tako školjka kot Meduza prepoznali svoje težave, se z njimi soočili na takšen ali drugačen način, ter tako spoznali, da obstajajo prav preproste rešitve za njune težave. In tako so dnevi precej bolj pozitivni ter polni sreče. Otroci, prisluhnite še ostalim zanimivim pravljicam, ki jih lahko poiščete v knjižni zbirki terapevtskih pravljic z naslovom Življenje v morju. Uživajte, lepo se imejte in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku.
Le kdo ne pozna prikupnih pravljic v rimah, ki so nastale izpod peresa angleške pisateljice Julie Donaldson. In nekatere njene pravljice že lahko poiščete v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo pravljico pa se bomo odpravili na morje ter spoznali prikupna prijatelja polža ter kita. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zanimivi pravljici z naslovom Polž na potepu na kitovem repu. Zgodba o polžku je res čudovita, ker je imel za prijatelja kita. To je kakor oglje črna skala in to je polž nemirnega stopala. Morski polž prelezal je vso skalo, dolgo gledal morje, ladje in obalo. Kako prostoren je svet, je vzdihoval. In morje je globoko, si je šepetal. Rad bi potoval, je še dodal. Tole je polžev velika družina. Nočejo svet, ne cedi se jim slina. Kaj noriš in vijugaš, kaj paseš zjala? So jezno rekli polžu nemirnega stopala. Polžek otožno je gledal svoj trop. Že vem, je zakričal, šel bom na štop. Polžkova sled blešči se kot led. Vijuge in zanke so iz srebra in pravijo, iščem prevoz okoli sveta. Tole je kit. Prihaja ob plimi neke noči, ko tisoče zvezd se na nebu blešči. Grbavi kit je, ogromne rasti. In polžku zasanjeno spregovori o ledu bleščečem, barvitih koralah, o zvezdnih utrinkih, neznanih obalah. Začnimo potep. Tole je gibčen kitov rep. Ponosno se dvigne iz morja. Pojdiva, polžek, vse do obzorja. Morje je široko, divje in globoko. Z valom je oblit polžek, ko ga kit nosi med ledene gore, med vulkane, palme, bore. To so valovi, ki bobnijo, se penijo, besnijo, strašijo polžka, ki na repu ždi in ga škropijo. Oglejte si votlino pod morsko gladino in ribjo jato zanimivo. Morski psi grdo režijo, vendar kita s polžkom se bojijo, pustijo ribice in odhitijo. In to je prelestna modrina neba. Brezmejna je, nikjer se ne konča. Včasih sonce se smeji, ko nevihta zagrozi, mali polžek zamiži, trdno repa se drži. Gleda ta prostrani svet, v čudeže strmi razumet. Končno reče, ves prevzet. Saj sem manjši kakor smet. Nekoč pa se zgodi, da kit se izgubi. Tole so gliseri, hitro drvijo. Tulijo, švigajo, glasno brnijo. S hrupom so grbavca čisto zmešali. Kit se preveč je približal obali. To je plitvina, oseka se bliža. Kit je nasedel, gladina se niža. Hitro, dol s peska, zaplavajo morje, mu polžek odločno svetuje. Ne morem, sem težek, prevelik, otožno kit z glavo zmajuje. Kaj naj ubogi polž stori? Že vem, naenkrat zakriči in kit uzre pa se zvali. Ne sme umreti, reče, mora mi uspeti. To so otroci, ki se igrajo. Zvonec jih kliče, ker šolo imajo. To je učiteljica, stroga in fina. Sedite, prosim, jim reče. Tišina!
Tole je tabla, črna in mala. In to je polž nemirnega stopala. Leze vse više in više. Gospa si potno čelo briše. Glejte, vpijajo učenci. Na tabli nekaj piše. Polžkova sled je srebrna, zavita in pravi: rešite kita. To so otroci, iz šole hitijo. To so gasilci, ki kita hladijo. Kopljajo jarek in polžka mirijo. To je plima, ki prihaja na pomoč. To so vaščani, ob slovesu mahajoč. Kit je rešen, s polžkom plava proč. Urno se vrača k sipini, skali in polžji družini. Hitro so dnevi pretekli, zdaj si cel polž, so mu rekli. Dolgo sta polžek in kit govorila, kaj sta spoznala in kaj sta storila. O ledu bleščečem, visokih valovih, o tem, da je v polžku drobižkastem skrita hrabrost in volja in moč čudovita, s katero je rešil velikega kita. Pridite z mano, je dobri kit predano povabil druščino izbrano. Ko so vsi skupaj na repu sedeli, so hvalnico morju in nebu zapeli. Ja, kako čudovita pravljica, kaj ne? Samo poglejte ga, tega orjaškega kita in majhnega polžka. Bravo, polž, za pogum in vztrajnost, ki sta te spremljala prav na vsakem koraku. Čestitke pa tudi kitu, ki najbrž še danes omogoča izvrstne potepe polžom širom tega sveta. Bravo! Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljicam Zverjasec ali pa Zverjašček, Palčič ter tudi pravljici Bi se gnetli na tej metli. Vse pravljice, tako kot današnjo, je napisala slovita pisateljica Julia Donaldson. In hvala tudi njej za tako odlične pravljice. Lepo se imejte, otroci, veliko se smejte ter uživajte otroške dni. Čau, čau! No, vidiš, pa si le raziskal svet. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Ponovno sem prejela prijazno sporočilo mamice z željo, da preberem eno izmed najljubših pravljic deklice Nere, ki zelo rada prisluhne pravljicam. Nera želi prisluhniti morsko obarvani pravljici, ki pa bo zagotovo všeč tudi ostalim poslušalcem pravljic. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Mavrična ribica. Nekoč je tam daleč v globokem morju živela ribica. Vendar to ni bila navadna ribica. Ne. Bila je najlepša ribica v vsem širnem morju. Njene luske so bile vseh barv. In tudi srebrne, ki so žarele kot mavrica, so bile vmes. Druge ribice so jo klicale Mavrična ribica. In dih jim je zastajal ob njeni lepoti. Pridi, Mavrična ribica, igraj se z nami, so jo vabile. Mavrična ribica pa je le zdrsnila mimo, ponosna in tiha v lesku svojih mavričnih barv. Niti ozrla se ni. Nekega dne pa je priplavala k Mavrični ribici mala modra ribica. Mavrična ribica, kako si lepa, jo je občudovala.
Tvoje luske se tako lepo bleščijo in toliko jih imaš. Prosim, daj mi eno. Eno mojih bleščečih lusk bi rada. Kdo pa misliš, da si? Je mavrična ribica ošabno vzkliknila. Poberi se. Malo modro ribico je ta odgovor zelo prizadel in je vsem, ki jih je srečala, povedala, kaj se je zgodilo. Od takrat so se vse ribe izogibale mavrične ribice in se obrnile stran, kadar je priplavala mimo. Mavrična ribica je postajala najbolj osamljena riba v celem morju. Zdaj, ko jih ni nihče več občudoval, so vse te imenitne luske izgubile ves pomen. Žalostna je nekega dne potožila morski zvezdi. Tako lepa sem. Zakaj vendar me nihče ne mara? Ne znam ti odgovoriti, je rekla morska zvezda. Toda tam daleč, pod koralnim grebenom, živi v temni votlini hobotnica modrijanka. Morda ti bo ona lahko pomagala. Mavrična ribica se je odpravila na pot. Našla je votlino, toda kar tesno je bilo pri srcu, kako temna in skrivnostna je bila. Naenkrat je zagledala dvoje očes, ki sta strmeli vanjo, in iz teme se je počasi izluščila hobotnica modrijanka. Čakala sem te, mavrična ribica, je z globokim glasom rekla hobotnica modrijanka. Valovi so mi povedali tvojo zgodbo. Poslušaj moj nasvet in našla boš svojo srečo. Vsaki ribi daj po eno svojih lesketajočih se lusk. Tako ne boš več najlepša ribica v morju, postala pa boš srečna. Mavrična ribica ni mogla verjeti svojim ušesom. Toda jaz? Jaz vendar ne morem, je zastokala. A hobotnica modrijanka je že izginila v temnem oblaku črnila. Svoje lepe luske naj dam? Nikoli. Kako ne bom vendar srečna brez njih? Je vsa obupana razmišljala. Tedaj pa je mavrična ribica začutila rahel dotik plavuti. Bila je mala modra ribica. Mavrična ribica, ne bodi huda name, jo je prosila. Vse, kar si želim, je le ena sama tvoja majhna, majcena, lesketajoča se luskinica. Mavrična ribica je oklevala. Le ena luskinica? No, eno samo bom pa morda le lahko pogrešala, si je mislila. Mavrična ribica si je na moč previdno izpulila najmanjšo od vseh lusk in jo dala mali modri ribici. Hvala ti, hvala ti, je presrečna zabrbotala mala modra ribica in si bleščečo luskinico vtaknila med svoje modre. Kako si dobra, mavrična ribica, je še dodala in radostno odplavala. Mavrično ribico je obšel nenavaden občutek. Še dolgo je gledala za malo modro ribico, ki je brzela sem in tja po morju svojo novo bleščečo luskinico. Mala modra ribica je kot puščica švignila po morju in kmalu je bila mavrična ribica obdana z množico rib. Vse so hotele vsaj eno njeno lesketajočo se lusko. Mavrična ribica jih je pričela deliti vse vprek. Več kot jih je dala, srečnejša je bila. In ko se je voda okrog nje že vsa lesketala od bleščečih se lusk, je končno začutila, da je tu, med vsemi temi ribami, doma. Mavrični ribici je ostala ena sama bleščeča luska. Vso svojo dragoceno lastnino je razdala
in vendar je bila zdaj zelo srečna. Pridi, mavrična ribica, so ji klicale druge ribice. Pridi in igraj se z nami. Že grem, je vesela kot mehurček zaklicala mavrična ribica in se pridružila svojim prijateljicam. Ja. Poglejte jo, tole mavrično ribico. Zelo poučna pravljica, kaj ne? Bravo, mavrična ribica, vse pohvale za tako pogumno odločitev, ki pa je prinesla nove prijatelje ter posebno srečo. In to je tisto, kar je najpomembnejše. Nera, najlepša hvala za idejo v čudoviti domišljijski pravljici. Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še prijetni pravljici nastali izpod peresa pisatelja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Prijeten pozdravček Neri, ter pa seveda vsem tistim, ki tako radi prisluhnete pravljicam v mojem knjižnem kotičku. Lepo se imejte, uživajte in se kmalu spet poslušamo. Bravo. Viš, kako malo je potrebno, da je človek srečen. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji morsko obarvani pravljici bomo spoznali deklico, ki se je zaljubila v princa. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici nastali izpod peresa slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena z naslovom Mala morska deklica. Daleč, daleč v morju, kjer je voda kristalno čista, leži skrivno kraljestvo. Tam, mnogo milj pod valovi, se razprostira čudovito sinja pokrajina, polna lesketajočih se ribic in koralnih grebenov, ki cvetijo v smaragdno zeleni, škrlatni in zlati barvi. Tam živijo podmorski ljudje. Plavajo, se pomenkujejo in igrajo. V najglobljem delu tega kraljestva je stala palača podmorskega kralja. Njene mogočne stene so bile prekrite školjkami, ki so se odpirale in zapirale s plimovanjem. Visoka, obokana okna so bila narejena iz svetlikajočega se jantarja.
Ob mirnih dnevih so bila odprta, tako da so lahko ribice švigale v palačo, kot bi na kopnem morda ptički. Okoli palače je bil veličasten vrt, poln nežno valujočih morskih dreves. Žena podmorskega kralja je umrla pred mnogimi leti, imel pa je 6 hčera. Srečen jih je opazoval, kako plavajo po vrtu, skrbijo za rastline in božajo ribice. Vseh 6 princes je bilo čudovito lepih, a najmlajša je bila najlepša. Oči so se ji lesketale modro kot morje. Njeno slogo telo se ni končevalo z nogami, temveč z elegantnim ribjim repom. Najmlajša princesa je bila tiha, zamišljena in dobrosrčna deklica. Medtem ko so njene sestre klepetale s prijatelji, je plavala med morskimi cvetlicami ter sanjarila o dogodivščinah v oddaljenih krajih. Včasih je odšla k svoji ljubi babici, ki je pripovedovala o drugem svetu nad njimi, o krajih tam, kjer se valovi srečajo z obalo. Kako je na kopnem? Je spraševala mala morska deklica. Stara podmorska kraljica je za trenutek pomislila. Človeški svet je nenavaden in osupljiv, je odgovorila. Poln je mest in vasi, obal in pol. Tam zgoraj so celo rože drugačne. Lepo dišijo, tu pa ne. Medtem ko je babica pripovedovala, si je mala morska deklica skušala predstavljati, kako je hoditi po 2 nogah in čutiti vetrič na obrazu. Nad vse si je želela, da bi lahko plesala kot človeška deklica, da bi videla sončne žarke sijati skozi oblake in slišala ptičje petje. Ko morska deklica dopolni 15 let, je rekla babica, sme odplavati na površje. Potrpi, mala moja, kmalu boš prišla na vrsto. Nekega dne boš sedela na skali in strmela čez valove. Videla boš velike ladje in na nebu galebe v letu. Morda boš ozrla celo kopno, kako se vzpenja ob morju. Mala morska deklica je ob tej vznemirljivi misli zamahnila z repom. Okoli nje je zaplesal roj svetlikajočih se mehurčkov. Njena najstarejša sestra bo kmalu dopolnila 15 let in bo smela prvič odplavati na površje. Vsaka princesa je bila leto dni starejša od naslednje. Še 5 let je bilo do takrat, ko bo mala morska deklica lahko človeški svet videla na lastne oči. Ko je prišel rojstni dan najstarejše princese, je ta morala mali morski deklici obljubiti, da ji bo ob vrnitvi povedala vsem, kar bo videla. Plavala in plavala sem proti površju, je najstarejša princesa poročala sestram, ko se je vrnila. Ko sem pomalila glavo skozi valove, je bilo nebo ožarjeno s sončnimi žarki. Na licih sem začutila topel zrak. Bilo je čudovito. Kaj pa kopno? Je vprašala mala morska deklica. Si videla kopno? Najstarejša princesa je pokimala. Opisala je množico luči v pristanišču in zvoke, ki jih je prineslo iz vasi ob morju. Slišala sem glasove ljudi na ulicah, ropot koles koči na tlakovcih in cerkveni zvon. O, kako lepo je zvenel. Tega nikoli ne bom pozabila. Mala morska deklica ni preslišala niti besedice. Opisi človeškega sveta so se izdeli še lepši kot kadarkoli prej. Tisto noč je v svoji sobi v palači sedela ob oknu in gledala skozi indigo modro vodo. Če je zaprla oči, je skoraj lahko slišala odmev tistih cerkvenih zvonov daleč nad sabo. Kako je hrepenela, da bi še sama slišala njihovo pesem. Vsako leto je ena od sester morske deklice prišla na vrsto, da je odplavala na površje.
Druga princesa je pripovedovala v zlatem sončnem zahodu in vijoličasto obarvanih oblakih. Tretja princesa si je upala več. Odplavala je v majhen zaliv in videla človeške otroke, kako se igrajo na plaži. Opisala je, kako so se hihitali, vsakič, ko jih je morska pena požgečkala po prstkih na nogah. Četrta princesa je ostala daleč stran od obale. Mali morski deklici je povedala o ogromnih ladjah, ki so se zibajoč se na valovih plule mimo nje, pa o mornarjih na palubi, ki so se oprijemali vrvi in ograj. Peta princesa je imela rojstni dan po zimi. Mala morska deklica je trepetala, ko je sestra opisovala velikanske ledene gore, ki so molele iz vode. Velike so bile kot katedrale in se lesketale kot diamant. Zdaj samo še morska deklica ni videla človeškega sveta. Ko se je njenih 5 sester prijelo za roke in odplavalo na površje, da so sedele na skalah in pele mimo vozečim ladjam, je morala sama ostati doma. Uboga mala morska deklica je plavala po domačem vrtu in se z vsem srcem želela biti z njimi. Ko bi le imela rojstni dan že danes, je rekla zamišljeno. Vem, da mi bo svet tam zgoraj nad vse všeč. In končno je tudi mala morska deklica dočakala svoj 15. rojstni dan. Babica je počesala dolge temne lase, jih spletla, okrasila s školjkami pokrovačami in biseri kremne barve. Zdaj si pripravljena, je prijazno rekla. Zdaj si odrasla. Druge morske princese so se zbrale okrog najmlajše sestre. Mala morska deklica jim je pomahala in odplavala proti površju. Počutila se je lahkotno in živahno kot mehurček, ki se dviga skozi vodo. Nasvidenje, je zaklicala svojim čudovito zvonkim glasom. Kmalu se vidimo. Ko je mala morska deklica pomorila glavo skozi slane valove, je bil večer. Na obzorju je zahajalo sonce. Prvič v življenju je videla nebo, ožarjeno vijoličasto, rožnato in zlato. Oči so se ji iskrile od sreče. O, je presenečeno dahnila. Ladja! Bližala se je lepa galeja. Iz notranjosti se je slišala živahna glasba. Na palubi so prepevali mornarji. Mala morska deklica je odplavala bliže. Ko so se valovi dvignili ob boku ladje, je pokukala skozi eno izmed oken. Notri je zagledala moške in ženske, ki so plesali. Oblečene so bili v slavnostne satenaste plesne obleke, čipkaste naborke in veličastne klobuke s perjem. Med njimi je stopal mlad princ z zlato krono ter se priklanjal damam in gospodom. Ko se je obrnil proti oknu, so mu kot oglje črne oči sijale v svojo svetilk. Orkester je zagodel še eno skladbo in vsi so se postavili okrog princa, ploskali ter peli. Najbrž ima rojstni dan, tako kot jaz, se je zasmejala mala morska deklica. Frr, pok, šu. Nenadoma je v nebo švignila žareča krogla. Mala morska deklica se je prestrašena potopila, ko pa je znova zbrala pogum, da pogleda nad valove, ni mogla verjeti svojim očem. Nebo je bilo svetlo kot podnevi. Z njega so se sipali slapovi zlate in škrlatne barve. Princ in njegovi prijatelji so prišli na krov v čudovato gnjemet. Ko bi le lahko slišala, kaj govorijo, je šepnila. Odplavala bom malo bližje. Mala morska deklica se je odrinila z repom, toda valovi so bili zdaj višji. Vsakič, ko je hotela zaplavati proti ladji, so jo sunili stran.
Iz globin oceana se je razlegalo grozeče hrumenje. Bližala se je nevihta. Ognjemeta je bilo konec. Ladjo je močno nagibalo in premetavalo. Nad njo so se zbrali nizki temni oblaki in nebo je razparal blisk. Njeno leseno ogrodje je stokalo, ko so se mornarji borili z vetrom in dežjem. Nenadoma je razburkano morje ladjo dvignilo kot igračko, že naslednji trenutek pa je treščila ob črno-modro vodo. Strahovito je počilo in glavni jambor se je razklal na pol. Mala morska deklica je z grozo opazovala, kako potrgana jadra in deli jambora frčijo v morje okoli nje. Galeja je tonila. Kje je princ? Je zavpila zadihana in s pogledom švigala med razbitinami. Rešiti ga moram! Begala je sem in tja med srditimi valovi. Končno ga je zagledala. Oči je imel zaprte. Mala morska deklica je zgrabila princa in pazila, da je imel obraz nad vodo. Bila je dolga in strašna noč. Ko se je nevihta končno pomirila, je mala morska deklica videla, da jo je s princem zaneslo proti zapuščeni obali. Sonce je pravkar vzhajalo. Mladeniča je položila na pesek in oblikovala majhen vzglavnik za njegovo glavo. Sončni žarki so ga začeli počasi prebujati. Prosim, živi, je zašepetala mala morska deklica in ga nežno poljubila. Nekje se je oglasil cerkveni zvon. Mala morska deklica je skočila nazaj v peneče se valove. Na obalo je pritekla deklica in ko je ob vodi zagledala gosposko oblečenega fanta, je presenečeno zavpila. Poklicala je na pomoč, takrat pa je princ počasi odprl oči. Kje pa sem? Je vprašal in mežikajoč gledal deklico. Mala morska deklica je iz daljave opazovala, kako se princ smehlja ljudem na obali. Užalostilo jo je, da smehljaj ni namenjen njej. Kako bo izvedel, da je bila ona tista, ki ga je rešila? Od takrat se je mala morska deklica spremenila. Babica jo je opazovala, kako z otožnim pogledom poseda na vrtu. Princesa je mislila samo še na čednega princa z ogleno črnimi očmi. Včasih je odplavala na površje in upala, da ga bo zagledala na obali. Srce jo je bolelo, tako si ga je želela videti. Njenim sestram je bilo težko, da je bila tako nesrečna. Ta princ, je vprašala najstarejša princesa, ali je postaven, temnih oči in svetlečih črnih las? Mala morska deklica zavzeto prekimala. Ali veš, kdo je? Pridi z nami, jo je povabila najstarejša princesa in sestre so se prijele za roke ter se skozi nemirno vodo dvignile na površje. Poglej tja, v tisti palači živi tvoj princ, je povedala najstarejša in pokazala na marmornato palačo. Mala morska deklica je zaplavala na gladko skalo pod balkonom na palači. Sedela je in čakala. Mnogo ur je minilo, preden je kdo prišel. Nenadoma pa je srce male morske deklice poskočilo od sreče. Čez ograjo na balkonu se je sklanjal njen princ. Res je bil tako čeden, kot se je spominjala. Od tistega dne je mala morska deklica palačo obiskala vsak dan. Najbolj je bilo všeč, ko je princ sam stal na balkonu in gledal v morje. Kako si želim, da bi bila človeška deklica, je zavzdihnila. Vse bi dala, da bi lahko stala tam zgoraj, da bi plesala in hodila ob svojem prelepem princu. Dnevi so minevali in bolečina v srcu male morske deklice je bila vse hujša. Podmorski kralj in njegove hčere so se na vse moč trudile, da bi jo nasmejali.
Zanjo so priredili plese in bankete, zabave in slavja, pa nič ni pomagalo. Nekega dne mala morska deklica ni več zdržala. Naskrivaj se je odkradla iz kraljeve palače in odhitela proti zloveščim globinam čisto na koncu očetovega kraljestva. Obiskala bom morsko čarovnico, si je rekla. Morda mi ona lahko pomaga. Vsakdo je poznal mogočno in strašno morsko čarovnico, le malo kdo pa jo je tudi videl. Da je prišla do njene hladne in mračne votline, je mala morska deklica morala preplavati divje vrtince, grozljiva brezna in temne podmorske gozdove, polne popadljivih jegulj. Tam je bilo morsko pokopališče. Ko je plavala mimo, je drgetala v strašnem pogledu na ladijske razbitine, izgubljene zaklade in okostja davno umrlih mornarjev. Mala morska deklica je prišla do votline, ki sta jo varovali dve velikanski morski kači. Zvijali sta svoji telesi in strašnima jezikoma sikali proti njej. To je bilo domovanje morske čarovnice. Ko se je iz notranjosti razlegel predirljiv krik, sta se morski kači umaknili od vhoda. Dober dan, je zaklicala mala morska deklica in zaplavala v votlino. Smem naprej? Morska čarovnica je srepo strmela iz mraka. Malo morsko deklico je že pričakovala. Čemu si prišla, že vem, je rekla in pokazala na skalo ob kotlu, v kateri je živahno brbotalo. Mala morska deklica je sedla. Želiš se znebiti svojega bleščečega repa in hoditi kot človeška deklica, je nadaljevala morska čarovnica. Je tako? Mala morska deklica je iskreno pokimala. Morska čarovnica je nagnila glavo nazaj in se zakrohotala. Ti trapasto bitje, se je posmihnila. A kdo sem jaz, da bi razočarala princesko? Rada bi pridobila prinčevo ljubezen, kaj ne? Pravzaprav sanjari samo še v tem. Lahko ti pomagam, toda za plačilo. Kaj vam lahko dam? Je zmedeno vprašala mala morska deklica. Morska čarovnica je priprla oči. Hotela je tisto najdragocenejše, kar je princesa premogla. Njen glas. Čarovnica je slišala, kako prečudovito zna peti najmlajša hči podmorskega kralja. Z ničemer manjšim se ne bi zadovoljila. Dala ti bom napoj, ki bo tvoj rep spremenil v človeške noge, ki si jih tako želiš. Toda ko boš stopala po kopnem, jo je opozorila morska čarovnica, te bo vsak korak bolel, kot bi hodila po rezilu. Mala morska deklica je prebledela. Srce je razbijalo, vendar je pokimala. Videti boš tako ljubka kot katerakoli človeška deklica, je nadaljevala čarovnica. Ampak če se princ ne zaljubi vate, bo vse izgubljeno. Če se poroči z drugo, se boš naslednje jutro spremenila v morsko peno in izginila za zmeraj. Morska čarovnica je s polico vzela stekleničko in jo potopila v brbotajoči kotel. Napolnila se je žarečo rjavo rdečo tekočino. Mala morska deklica je s trepetajočo roko segla po napoju in švignila iz čarovničine votline. Princeska se je vrnila domov. Samo ribice so jo prišle pozdraviti, vsi drugi so bili že v posteljah. Z Bogom, dragi oče, je zamrmrala. Z Bogom, babica, z Bogom, drage sestre, nadvse rada vas imam. Nato je zamahnila z bleščečim repom in odplavala proti površju. Ko je dosegla obalo, je odprla stekleničko s čarobnim napojem. Bil je grenek in gnusen, a ga je spila do zadnje kapljice. Bam! Telo je prebodla takšna bolečina, da se je opotekala. Zdelo se je,
da se ji telo deli na 2 dela. Onesvestila se je in padla v pesek. Ko je znova odprla oči, je ob njej nekdo sedel. Dovoli, da ti pomagam, je zaslišala mehek glas. Mala morska deklica je globoko vdihnila. Princ je položil roko okoli nje in jo dvignil s tal. Ker je bil včasih ribi rep, je imela zdaj 2 elegantni človeški nogi. Princ se je vljudno predstavil. Mala morska deklica je obupano skušala odgovoriti, a ni mogla izreči niti besedice. Čarovničina obljuba se je uresničila. Zavedno je izgubila glas. Lahko je le pokimala, oči pa so ji žarele od bolečine. Gospodski mladenič je odvedel v svojo marmornato palačo, zmeden zavoljo lepe neznanke. Dvorjanke so zanjo nemudoma poiskale svileno obleko. Zdela se je kot privid, čeprav ni mogla ne govoriti, ne peti. In kmalu so vsi v palači govorili o skrivnostni nemi prišlekini. Kraljeva palača se je zdela tuja in nenavadna, vendar mala morska deklica ni pogrešala podmorskega doma. Celo hoje po nogah se je privadila. Vsak korak jo je bolel, kot bi se urezala z nožem, a je bilo muke vredno prenašati. Kamorkoli je princ šel, je malo morsko deklico vzel s seboj. Hodila, jahala, potovala in obvedovala sta po vsem kraljestvu. Vsakič, ko je mala morska deklica pogledala princa, je bil njen pogled poln ljubezni. Toda mladenič v njem ni nikoli spredvidel resničnega pomena. Nekega dne je princ malo morsko deklico poklical v svojo sobano. Novico imam, je rekel in se namrščil. Čas je, da si poiščem nevesto. Odpotovati moram k princesi v tujo deželo. Moji starši vztrajajo, da se poročim z njo, čeprav mi ni do tega. Srce male morske deklice je napolnilo upanje. Princa je prijela za roko. S to princeso se ne morem poročiti, je priznal. Imam drugo, skrivno ljubezen. Nekoč me je neka deklica rešila, da nisem utonil. Bila je prijazna in lepa, tako kot ti. Vem, da je ne bom nikoli našel, toda ona je edina oseba, ki jo bom kdajkoli ljubil. Prinčeve besede so prebodle srce male morske deklice. Spomnila se je jutra po brodolomu. Še vedno je lahko čutila, kako jo je stiskalo pri srcu, ko se je skrivala med valovi in gledala princa ležečega na pesku. Mala morska deklica si je želela, da bi mu lahko povedala resnico, da je ona njegova rešiteljica in ne deklica, ki se ji je nasmehnil. Storiti pa ni mogla ničesar. S težkim srcem je princu pomagala pri pripravah na potovanje. Ko je prinčeva galeja prispela v tuje pristanišče, se je tam zbralo celo kraljestvo, da ga pozdravi. Oglasile so se fanfare, konji so se vzpenili na zadnje noge, na obali so stali dvorjani. Čisto na koncu pomola je čakala princesa. Pozdravljeni, vaša visokost, se je nasmehnil princ in pokleknil na eno koleno. Mala morska deklica je od osuplosti odprla usta. To princeso je nekoč že videla. To dekle je priteklo na obalo po nevihti tistega usodnega dne. Bila je lepša, kot se jo je spominjala. Imela je bujne svetle lase, ustnice kot popek vrtnice in iskrive modre oči. Princ je objel princeso in jo večkrat zavrtel. Ti si bila, je vzkliknil. Ti si dekle, ki me je rešilo. Brez tebe bi ležal na dnu morja. Sanje so se mi uresničile. Mali morski deklici se je zlomilo srce.
Ko je po prstih stopala vstran, je slišala, kako je princ svojo novo ljubezen prosil za roko. Cerkveni zvonovi so oznanjali veselo novico. Poroka je bila veličastna. Princ in princesa sta se poročila na kraljevi galeji. Mala morska deklica je tiho opazovala, kako sta si obkrožena z družino in prijatelji obljubila zvestobo. Nevesta je sijala od sreče. Princu so se črne oči svetile kot mali morski deklici tisto noč, ko je smela prvič na površje oceana. To je moja zadnja noč, je pomislila tedaj. Kmalu se bom razblignila v nič kot pena na morski gladini. Počakaj, še je upanje, je zaklical njen glas. Mala morska deklica je stekla k ograji in pogledala čez krov. Videla je svojih 5 sester, ki so molele glave iz vode. Njihovi čudoviti lasje so bili ostriženi na kratko. Dale smo jih morski čarovnici, je povedala najstarejša. V roki je držala bleščiče bodalo. Za plačilo nam je dala ta nož. Uporabi ga, da ubiješ princa in urok bo premagan. Lahko se boš vrnila domov in znova postala morska deklica. Mali morski deklici so se od hvaležnosti orosile oči. Vzela je nož in stekla proti prinčevi kabini. Toda ko je stala pred njo, ni mogla vstopiti. Pomislila je na njej tako ljubi obraz in spoznala, da mu nikoli ne bi mogla storiti hudega. Tako je bodalo zagnala čez krov, daleč v ocean. Valovi okrog njega so se obarvali krvavo rdeče, ko je potonilo med sence. Srce male morske deklice je bilo prepolno ljubezni do princa. Ob zori je zaprla oči in ko se je jutranje sonce dotaknilo gladine, je skočila v vodo. Ko je že mislila, da se spreminja v morsko peno, pa je okoli sebe zaslišala tisoče ubranih glasov. Pridi z nami! Pridi z nami! Mala morska deklica je nenadoma začutila, da se dviga v nebo. Obdal jo je roj zlatih zračnih duhov, ki se je združil v čudoviti objem. Mi smo zračne hčere, so zapele. Pomagamo drugim. Čisti duhovi, kakršni so naši, ne morejo umreti. Zaradi dobrih del in dobrote bomo nekega dne prejele nesmrtne duše. Tvoje srce je prav tako nesebično in zvesto. K nam sodiš, mala morska deklica. Dvigni se in začuti toploto sončnih žarkov. Malo morsko deklico je prevzel mir. Pod njo sta na palubi stala princ in nevesta in gledala na morje. Z Bogom, ljubezen moja, se je nasmehnila. Bodi srečen. Kako čudovita pravljica, kaj ne? Brava mala morska deklica za pogum in odločenost. In verjamem, da še danes živiš, da si srečna in da opazuješ princa in njegovo princeso. Ja, čudovita pravljica, kaj ne? Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še mnogim drugim pravljicam slovitega pravljičarja Hansa Christiana Andersena. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite srečni in se kmalu spet poslušamo. Čau, čau. Ja, neuslišana ljubezen. Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku.
V današnji pravljici se bomo potopili v morske globočine ter spoznali prikupnega hobotnička, ki se malce težje osredotoči samo na eno opravilo. Kako tudi ne, saj ima toliko rok. Predlagam, da se vsi skupaj udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Hobotniček Cene. Cene je majhen, gibek hobotniček. Ima dar, da hkrati lahko počne ogromno stvari. Kaže, da ima to v krvi vsa družina. In tako doma vlada prava zmešnjava. Ta lastnost je zelo dobrodošla, kadar je treba sestaviti sestavljanko, brkljati okoli hiše ali pripraviti mizo. In kakšna je šele zmešnjava, ko se družina odpravi na sprehod? Pozor! Vihar v peskovniku! Zalila bo koralni greben! Toda Cenetova sestrica in starši so tako prijazni ter vljudni, da jih imajo vsi radi. Edini, ki mu vse to dogajanje malce preseda, je Cenetov učitelj. Hobotniček Cene je bister in dober učenec. Toda gospod Sardon je redoljuben mož, ki ima rad, da so vse stvari na svojem mestu. In ko danes, tako kot vsako jutro, Cene s svojimi rokami pomaha v pozdrav, gospod Sardon dobi morsko bolezen. Otroci se pri uri likovne umetnosti posedejo za svoje mize. Gospod Sardon deli barvice in čopiče. A še preden konča svoje delo, Cene že vsem razdeli papir, ne da bi sploh zapustil svoj stol. Hvala, Cene, zajeclja gospod Sardon, malce zmeden. Otroci se lotijo dela. Cene z eno roko drži svoj papir, medtem ko z drugo natančno riše. A še vedno ima dovolj rok, da hkrati lahko dela še cel kup drugih stvari. Na liste svojih sošolcev tako začne pisati njihova imena. Ošili barvice, Trnežu odpre knjigo z risbami, drži stol, na katerem se guga morski koniček in obriše prah z želvinega oklepa. Glava gospoda Sardona se obrača v vse smeri. Usede se. Hvala, Cene, vzdihne. V jedilnici Cene obeduje, a to ni vse, kar počne. Deli še prtičke in pospravlja krožnike, si naloži še eno porcijo alg, začini kitovo malico in vse to počne, ne da bi se sploh premaknil s svoje skale. Gospodu Sardonu malica ne tekne preveč. Na očeh mora imeti Ceneta in to ga pošteno izčrpava. Čas je za odmor. Cene si podaja žogo z želvo in stuno, a to še zdaleč ni vse. Vrti še skakalno vrv, bere zgodbo in na pesek nariše ristanc. Gospod Sardon prosi gospod Slanikovo, naj popazi na otroke. Malce si gre odpočit. Ob začetku popoldneva se gospod Sardon vrne. Vsak učenec vzame knjigo in se usede na spužvo. Nastopil je najmirnejši čas dneva, čas počitka, ki pa je za Ceneta najtežji. Bere sicer rad, a kaj ko tako težko sedi pri miru. Skuša se zbrati. Hop! Ena od njegovih rok obrne stran v knjigi, ki jo bere morski polžek. Flop! Druga naravna očala jastogu. Hop! Spet tretja poda smešno sporočilce delfinu. Gospodu Sardonu prekipi. Ceneta odpelje k ravnatelju. Zelo mi je žal, Cene, reče. Toda v času počitka se je treba umiriti. Oprostite, učitelj, tega ne delam nalašč. Kmalu zatem sredi ravnateljeve pisarne zaslišijo čudni zvoki. Bonk,
Benk, prask, bum, bum, tresk, hresk. Ubogi ravnatelj, pomisli gospod Sardon. Popoldanskega počitka je konec in ravnatelj pospremi nasmejanega Ceneta nazaj v razred. Gospod Sardon, reče ravnatelj, vaš Cene je čudovit. Razumem, da vam hobotniček s svojimi nemirnimi rokami nakoplje kakšno sitnost ali dve. Kot otrok sem bil tudi sam velik zalogaj za svojo varuško. S Cenetom sva se pomenila glede tega in se lotila dela. In tukaj je rezultat. Tada! Sklikneta Cene in ravnatelj v en glas, ko odpreta škatlo. Miza za Ceneta. Prav takšna, o kakršni sem vedno sanjal. Naznani ravnatelj. Zdaj bo lahko hkrati počel ogromno stvari. Še doda in pomežikne gospodu Sardonu. Učitelj je vzhičen. Kako dobra zamisel. Gleda, kako obe hobotnici v rekordno hitrem času postavita mizo in jo opremita s pripomočki. Hvala, gospod ravnatelj, reče Cene, ko se namesti. Tistega popoldneva se učijo zgibanja papirja. Gospod Sardon občuduje prizor. Zadovoljen je, da je hobotniček Cene polno zaposlen in zelo priden. Ja, zelo zanimiva pravljica, kaj ne? Pravljica o tem, kako smo si tudi ljudje med sabo različni, drugačni, ter da je potrebno to drugačnost razumeti ter spoštovati. Vesela sem, da sta hobotniček ter gospod ravnatelj le našla rešitev, nad katero pa je bil navdišen tudi učitelj. Bravo! Otroci, mojim knjižnim kotičkom pa lahko prisluhnete še eni šolsko obarvani pravljici z naslovom Pa kaj? V kateri boste spoznali učenca Borisa, ki je vsakodnevno zelo grdo ogovarjal otroke. A nekega dne se je s prihodom nove učenke vse spremenilo. In to na bolje, mnogo bolje. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte, bodite strpni ter spoštljivi in se kmalu spet poslušamo. S hobotničkom pa vam pošiljava morski pozdravček. Čau, čau! Bravo, Cene. Super rešitev ste našla. Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Tokratna pravljica bo ponovno nekaj posebnega. Namreč ta pravljica je ena izmed najljubših pravljic deklice po imenu Julija. Njena mamica mi je na elektronski naslov moj knjižni koticek @gmail.com poslala prijazno sporočilo z željo, da preberem čudovito zgodbo, ki je napisala slovenska pisateljica Živa Viviana Dorja. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo Julijini najljubši pravljici z naslovom Deklica in kit. Bil je lep sončen dan. Morje je mirno valovalo, sem ter tja je priletel galeb in se predirno oglasil. Skvik! Na lesenem pomolu je sedela drobcena deklica. Jokala je. Nihče je ni opazil, zato je jokala še bolj neutolažljivo. Iz njenih oči so tekle kristalne solzice. Njene solzice so padale v morje, kjer so se spreminjale v zvezdice. Te zvezdice so plavale vse globlje in globlje in priplavale do velikanskega bitja. To je bil ogromen kit.
Lebdel je v mirni morski globini. Njegovi gibi so bili počasni, njegova usta pa tako velika kot tvoja soba. A kit je bil vedno najbolj dobrodušno bitje pod morjem, zato je tudi vedel, kaj te zvezdice pomenijo. Počasi je priplaval proti gladini. Morje je postajalo vse svetlejše in vse toplejše. Izmikal se je jatam sardelic in pisanim algam, ki so ga lovile za rep. Okrog njega pa so nastajali pisani mehurčki. Kit je vprašal deklico: Deklica, zakaj jokaš? Otroci se nočejo igrati z mano, ker sem najmanjša. Zdaj se počutim čudno in solzicam kar ni konca. Mu je odgovorila deklica. Kaj je to, kar občutim? To je žalost, je odvrnil kit. Poslušaj, deklica, je začel. Ko sem bil še otrok, sem bil tudi jaz manjši od svojih prijateljev. Ko bi ti vedela, kako so se mi smejali. Veš, kaj sem naredil? Smejal sem se z njimi. In so me vprašali, zakaj se smejim. Ker sem majhen in simpatičen kot puhasta morska zvezdica, vendar me tega ni sram, ker bom že čez nekaj mesecev tako velik kot vi. Ah, kaj, še večji bom, sem jim odvrnil. Prijatelji so se zasmejali in me objeli. Vidiš? Samo verjeti moraš vase. Deklica je prenehala jokati. Res? Misliš, da bom tudi jaz rasla? Kaj je vprašala? Seveda boš zrasla. Velika boš najmanj toliko kot tvoja mamica, je zatrdil kit. Hvala, res si dober prijatelj, mu je zašepetala od blizu in pritisnila poljubček na njegovo hladno lice. Nato sta se poslovila. Te bom še kdaj videla? Ga je vprašala. Mogoče, je odvrnil kit. In res, ni minilo dolgo, ko je deklica spet sedela na pomolu. Gledala je v daljavo, nato pa na morski gladini opazila drobne zvezdice. Uho je prislonila k morju in pozorno prisluhnila. Zaslišala je nekaj nenavadnega. Jok. Kit joče, je ugotovila. Globoko je zajela sapo in skočila v morje. Potopila se je ter odplavala proti temni globini. Kmalu je zagledala kita, ki je mu tovilil naokoli in jo skoraj udaril z repom. Deklica je odkrila, da se je ujel v ribiško mrežo. Kaj se ti je zgodilo? Ga je vprašala. Človek me je ujel, je odvrnil in iz očesa se mu je utrnila solza. Preveč neroden sem, da bi se rešil. Ni mi več pomoči, je zajokal. Ne skrbi, pomagala ti bom, ga je tolažila deklica. Plavala je okrog kita in razmišljala, kako bi ga osvobodila. Takrat se je spomnila. Seveda, moja lepa sponka za lase, ki mi jo je podarila mamica, je pomislila. Vzela je sponko in z njo prerezala ribičevo mrežo. Mrežo je morje odneslo daleč proč in kit je lahko ponovno svobodno zaplaval. Tako je bilo rešeno še eno morsko bitje. Oba sta bila presrečna. Pridi, skoči na moj hrbet, je veselo rekel kit. Deklica je splezala na njegov hrbet in se ga močno oklenila. Odplavala sta proti površju in kmalu so jo obsijali večerni sončni žarki. Pojdiva še malo naokoli, si je zaželela deklica. Seveda, veš, deklica, pravega prijatelja spoznaš v nesreči, je še rekel kit in z deklico odplaval proti sončnemu zahodu. Ja, kako čudna pravljica, ne? Pravljica, ki resnično seže v srce.
in zgodba o prijateljstvu, ki se spleta med deklico in kitom. Zgodba, ki na zanimiv način prikaže pregovor: pravega prijatelja spoznaš v nesreči. In še res je. Le kaj bi brez prijateljev? Julija, najlepša hvala za idejo o zares čudoviti pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še pravljici Najboljše darilo na svetu, v kateri boste spoznali zajčka, ki je za darilo dobil točno to, kar si je najbolj zaželel. Le kaj oziroma kdo bi lahko bil to darilo? Prisluhnite. Prijazen pozdrav Juliji ter vsem ostalim, ki tako radi poslušate pravljice. Uživajte, lepo se imejte. Čau, čau. Ja, čudovita zgodba. Bravo deklica in bravo kita, ne? Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo pravljico namenjam mladima poslušalcema po imenu Liam in Anej. Njuna mamica mi je poslala prijazno sporočilo željo, da preberem ganljivo, morsko obarvano pravljico. Sedaj pa predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici za Liama in Aneja z naslovom Mali tjulenj. Divjala je huda nevihta. Jezne ognjene strele so švigale preko temnega neba. Valovi so se penili in dvigovali ter v bučni noči butali ob velikanske sive skale, kjer so se stiskali tjuljni. Zjutraj je nevihta prenehala. Veter se je pomiril, od njega je ostal le šepet. Vzdolž obale je po pesku prihajal star mož in odstranjeval ostanke nevihte. Ko je skrbno prebiral naplavino, se je med morsko travo nekaj premaknilo. Zapleten med vrvi stare ribiške mreže je ležal majhen tjuljnjev mladič, ki je komaj še dihal. O, božček mali, je rekel stari mož, dvignil tjuljna in ga zavil v svoj volnen pulover. Deček, ki se je s prijatelji igral na obali, je pokazal na starega moža in mu stekal naproti. Peter je zaklical deček in se ozrl proti svojim prijateljem. Mislim, da je nekaj našel. Upokojeni mornar je bil v vasi znan po tem, da je reševal ranjene živali. Ko so otroci pritekli bliže, je Peter na svoje ustnice položil kazalec. Sst, je nežno zašepetal. Ne prerivajte se. Tjulenček potrebuje veliko miru in tišine. Otroci so razumeli in so le tiho opazovali, ko je Peter s svoj dragoceni sveženj previdno nisel po poti do svojega doma. Peter je v kuhinji pripravil kotiček za malega tjuljna in mu po steklenički ponudil ribjo juho. Ta pa je le zaprl oči in se obrnil stran. Tako je Peter sedel in ga začel božati po glavi ter mu nežno peti vse pesmi, kar se jih je spomnil iz svojih dni na morju. Proti večeru je mladič prvič mlaskajoče potegnil iz stekleničke. Ko je juhe zmanjkalo, je nežno potegnil k sebi Petrovo roko, da mu je bilo udobneje. Medtem pa je žametna noč mehko priplazila skozi okna. Naslednje jutro je bil mali tjulenj videti bolj živahen. Iz dneva v dan je postajal močnejši. Kmalu je izgubil bil kožuh, ki je značilen za mladiče, in začel jesti sveže ribe, ki mu jih je Peter prinašal vsako jutro. Pogosto je Petru sledil naokoli in ko so dnevi postajali toplejši, se je na vrtu igral z drugimi živalmi.
Zdaj, ko si je tjulenj toliko opomogel, so ga prišli obiskati otroci. Prevalil se je na hrbet in pobrcal s plavutmi kot pes, ki čaka na igro. Vse več ljudi je prihajalo opazovati malega tjuljna. Peter je bil navdušen, ker se je toliko ljudi zanimalo zanj, pa tudi vesel, ko se je spustila noč in sta s tjuljnem nekaj trenutkov lahko uživala mir in tišino. Potem pa se je nekega jutra Peter počutil zelo slabo. Prišel je zdravnik, ga pregledal ter mu ukazal, da mora ostati v posteli. Ampak Peter je bil v skrbeh za svoje živali. Ne skrbite, mu je zagotovil zdravnik. Poskrbel bom, da vam bo kdo priskočil na pomoč. In res je držal obljubo. Sosedje so bili čudoviti. Nakupovali so mu, skrbeli za hišo in mu prinašali hrano. Vsak dan po končanem pouku so prihajali otroci. Pomagali so skrbeti za vse živali, najraje pa so se ukvarjali s tjuljnjem. Nekega dne so otroci prinesli žogo, ker so hoteli videti, kako jo tjulenj drži na svojem smrčku. Potem so ga zavili v šal ter mu nataknili sončna očala in čepico. V svoji novi preobleki je bil videti prav smešen, nič več kot navaden tjulenj. Zgoraj v hiši se je Peter že bolje počutil. Zanimalo ga je, kaj zunaj povzroča tak hrup. Počasi je vstal in se napotil po stopnicah navzdol. Nihče ga ni opazil, ko je stopil na vhod. Otroci so bili preveč zaposleni s tjuljnjem. O ne, je dejal Peter in se približal. Zapomnite si, to je divja žival, lahko vas ugrizne, če se prestraši. In preveč dragocen je, da bi z njim uganili norčije in ga imeli za igračko. Tedaj je spoznal, da ima nekaj, za kar mora postati močan. Vsako jutro navsezgodaj je Peter odveslal na morje. Tjuljna je vzel s seboj in ga učil potapljenja in lovljenja hrane v srebrnih snopih rib. In nekega jutra, ko je rožnati sončni vzhod še umival nebo, je Peter opazil, da se je nekaj motalo okrog skal. Bila je velika kolonija tjuljnov. Le streljajo od drugih je eden izmed njih zaplaval proti čolnu. Petrov tjulenj je prestrašeno strmel v tujca. Ne skrbi, je rekel Peter pomirjujoče. Prijatelj je. Tjulenj se je nalahno dotaknil Petrove roke, nato se je pljuskoma pognal v vodo, da je srebrno poškropilo naokoli. Ostali tjuljni so zaplavali z njim, se dregali in potiskali smrčki, potem pa so se potopili in oddaljili. Petrov tjulenj je priplaval nazaj do čolna. Je že dobro, mu je rekel Peter. Čas je, da odideš. Potem se je tudi Petrov tjulenj potopil za svojim novim prijateljem in igra se je začela. V globoki vodi pod čolnom sta se dva tjuljna lovila in tekmovala med seboj, se prevračala in veselila. In Peter je v prelepem jutru odveslal nazaj proti obali. Na obali so čakali otroci. Skrbelo jih je za malega tjuljna. Poglejte na morje, jim je zaklical Peter in pokazal z roko. Vrnil se je tja, kamor spada. Otroci so svoje poglede obrnili proti dvema tjuljnoma, ki so se lovila in škropila po vodi. Že ima prijatelja, je dejal Peter smehljajen. In poglejte, zdi se, kot bi se smejal. Videti je zelo srečen. Ko so gledali, kako sta se tjuljna vse bolj oddaljevala, so bili otroci srečni in Peter z njimi. Prav zares čudovita, predvsem pa poučna pravljica. Že hišni ljubljenčki ter domače živali predstavljajo vsakodnevno skrb. Divje živali, kot je na primer tjulenj, pa potrebujejo še večjo. In gospod Peter je zelo lepo poskrbel za prikupnega tjuljna in ga na koncu vrnil k njegovim morskim prijateljem.
In verjamem, da se Tjulen še danes večkrat spomni na svoje dni, ki jih je preživel na kopnem. Liam in Anej, najlepša hvala za idejo o zares čudoviti pravljici. Super. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni podobni pravljici z naslovom Krtek Gregor in kušček neba. Prijeten pozdravček vsem, ki radi prisluhnete pravljicam, ter pa seveda Liamu in Aneju. Lepo se imejte.